Na Frankolovem na cvetno nedeljo postavili butari daljši od 22 metrov. Osnovna šola Lava na dobrodelnem koncertu zbrala 1800 evrov. Rokometaši Celja pivovarne Laško v Kopru do 18. pokalne lovorike. V košarkarski ligi za prvaka druga zmaga Rogaške Slatine. Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v dogodkih dneva na televiziji Celje. Prostovoljno gasilsko društvo Frankolovo je letos že 17. zapored na cvetno nedeljo pri cerkvi svetega Jožefa na Frankolovem postavilo dve butari velikanki. Z izdelavo butar so Frankolovčani začeli že v začetku meseca marca. Pri izdelavi butar je sodelovalo okrog 70 ljudi, ki so v butari velikanki vložili več kot 350 ur prostovoljnega dela. Za izdelavo butar so uporabili lesko, oljko in vrbo iz doma gozdov, za krašenje pa bršljan, trakove različnih barv ter pomaranče. Butari sta končno podobo dobili večer pred cvetno nedeljo pod kozovcem Breclove domačije. V nedeljo zjutraj pa jo je okrog 30 nosačev odneslo približno kilometr daleč do cerkve svetega Jožefa. Letošnji butari sta visoki dobrih 22 metrov. Pred leti so Frankolovčani izdelali butaro velikanko, ki je bila dolga skoraj 82 metrov, s čimer so se člani prostovoljnega gasilskega društva Frankolovo takrat upisali celo v Guinnessovo knjigo rekordov. Osnovna šola Lava je v Celjskem domu pripravila že tradicionalni 6. dobrodelni koncert Prebujanje pomladi in upanja, na katerem so zbirali denar za šolski sklad za otroke iz socialno šibkejših družin. Odziv gledalcev je bil tudi letos odličen, saj so s prodajo vstopnic sinoči zbrali 1800 evrov. Oder Celjskega doma je bil danes ponovno poln različnih odličnih glasbenikov, ki smo jih povabili na 6. dobrodelni koncert. Na eni strani naši otroški pevski zbori in pa solisti, kot sta Lara in Maj, ki sta pokazala, da sta prava virtuoza na svojih inštrumentih. Na drugi strani pa zagotovo naš odličen gost Omar Naber, ki je na svojsten način dodal piko na i letošnjemu dobrodelnemu koncertu. Irina Vrčkovnik je preverjena in ki odlično naredi tudi pravi žur v dvorani in seveda razmiga publiko. Ne smemo pozabiti tudi vokalne skupine Kolorina iz sosednjega Vojnika, ki so prinesle drug zvon pesmi in pa seveda nekaj od narodno-zabavnega dela tudi mora biti za vse tiste, ki imajo radi narodno-zabavno glasbo in letos v drugačni sestavi Vitezi Celjski. Kar pomeni, da smo pričarali en resnično lep nedeljski popoldan z veliko kakovostne glasbe, kar je tudi naše vodilo. Namreč za nakup vstopnice po 8 evrov, s katerim pač zbiramo finančna sredstva za naše otroke, za šolski sklad, smo tudi želimo ponuditi obiskovalcem veliko kakovostne glasbe in menim, da nam je to tudi uspelo. Kar pomeni, da smo zbrali tudi kar nekaj finančnih sredstev in da bodo že tisti, ki odhajajo jutri zjutraj v zimsko šolo v naravi, že deležni tudi koščka današnjih zbranih sredstev, česar smo še posebej veseli. Rokometaši Celja so osvojili že 18. naslov pokalnih prvakov Slovenije. Na zaključnem turnirju v Kopru so v polfinalu z 39-21 premagali drugoligaša Dol TKI Hrastnik, v finalu pa so bili 34-29 boljši še od Gorenja iz Velenja. Ja, moram reči, da smo ta finalni turnir vzeli zelo resno, ne glede na to, da smo v polfinalu igrali proti ekipi Dola, naredili tisto razliko, ki smo jo do konca držali in se tako prislužili finale. V finalu pa je bila tekma z Velenjem, vsaka tekma z Velenjem je posebej, vsaka zgodba za sebe in mi smo šli v tekmo maksimalno zbrani, in od samega začetka držali nekako ritem tekme. Sicer so nas Velenčani dvakrat ujeli, se nam približali, ampak v drugem polčasu smo zopet naredili razliko in jo znali do konca tekme tudi zadržati in na koncu
smo vsi veseli dvignali ta pokal v zrak. Celjski rokometaši so naslov proslavili s skupinskim skokom v morje. Prvo smo ga proslavili z enim hladno kopeljo v koprskem mandraču. Potem pa smo se sigurno malce poveselili po zasluženi lovoriki. To je že 18. pokalna za naš klub. Pokalna lovorika je za Celjane dober obet tudi pred končnico državnega prvenstva, kjer bodo pivovari skušali obraniti še državni naslov. Zdaj je pred nami še zaključni del rednega dela. Še enkrat se bomo srečali z Velenjem in pa tudi z Mariborom, sicer doma. Naši cilji so jasni, pričakovanja tudi, ne samo nas, ampak vseh ostalih. Še enkrat smo pokazali letos, da smo na pravi poti in da je treba tu samo stvari nadgrajevati. Mi bomo dali vse od sebe, da še popravimo določene zadeve, da nikoli ni tako dobro, da ne more biti boljše in mi verjamemo v prvi vrsti v sebe, v našo igro, v naš sistem in na tem bomo delali in jaz upam oziroma želim si, pa tudi verjamem, da nam bo to tudi uspelo. Naslov državnega prvaka prinaša vstopnico za reformirano ligo prvakov v prihodnji sezoni. Zato bo vložek v končnici sezone za Celjane in Velenčane zelo velik. Ja, vložek je velik. Konec koncev je to borba za naslov državnega prvaka, v bistvu najprestižnejša lovorika v Sloveniji. Tako oni kot mi imamo te ambicije in sigurno se bo obeto trd boj. Jaz verjamem, da med nami in Velenjem, kajti mislim, da smo korak pred ostalimi ekipami. Naslednjo tekmo državnega prvenstva bodo pivovarji odigrali 7. aprila, ko jih čaka gostovanje v Trebnjem. Košarkarji so odigrali tekme drugega kola Lige za prvaka. V derbiju ABA ligašev je v Ljubljani Union Olimpija za koš ugnala Krko. Laščani so doživeli drug poraz, saj so za 18 točk izgubili v Grosuplju. Ničlo imajo še vedno tudi Šentjurčani, ki jih je v mestu Vrelcev porazila Rogaška Slatina. Slatinsko-šentjurski derbi je pritegnil veliko število občinstva, ki je videlo zanimivo in športno predstavo. O izenačenosti priča podatek, da sta se ekipi v prvem polčasu kar 9-krat izmenjali v vodstvu. Za gostitelje je nerešljivo uganko predstavljal tajfunov Đorđe Lelić, ki je do glavnega odmora dosegal 16 točk. V 24. minuti so goste povedli z najvišjo razliko na srečanju 9 točk. Po minuti odmora je prišlo do spremembe poteka dogodkov, saj je Rogaška do konca tretje četrtine izenačila. Slatinčani so po do zmage trasirali od 34. minute, ko so prevzeli vodstvo, ki ga do konca srečanja niso več izpustili iz rok. Končni izid Rogaška 71, Tajfun 66. Sandi Čebular je za Rogaško dosegal 21 točk, od tega 17 v drugem polčasu. Tadej Ferme jih je dodal 15. Đorđe Lelić je pri Tajfunu tekmo sklenil z 19 točkami, 12 pa jih je prispeval Siola Clark. To je bil pravi prazne košarke. Dve odlične ekipe, polna dvorana, korektno navijanje, teška tekma za oba dva nasprotnika. Mogoče smo v drugem polčasu igrali z malo manj pameti, zato pa z veliko več energije. Zdaj smo prišli do pomembne zmage, definitivno v zadnjih 14 dneh se prelevili iz poprečne ekipe odlično. Res pa je, da smo nekako poskušali staviti ekipo za ta del prvenstva in biti tu najboljši, ampak jasno je tudi, da ta del prvenstva igramo za pozicije, ki sicer so tudi na koncu položaja na tabeli in potem play-off za prvaka in jaz upam, da bo ta ekipa še rasla in da bo polu četvrt finalu razdala še boljši obraz in enostavno upam, da na dobro nadaljevanje te sezone. Najprej čestitam Rogaški za zmago. Mislim, da smo danes bili priča res pravemu lokalnemu derbiju, da smo obe ekipe igrali zelo dobro, tako v napadu, kot tudi v brambi. Mislim, na koncu je pač Rogaška v tej tekmi zmagala, ampak tukaj zdaj mislim, da ni veliko časa, da razmišljamo o teh tekmah, ampak je treba iz glavo gor naprej. Namreč v sredo nas čaka že naslednja tekma doma,
kjer moramo biti, pokazati spet takšno igro in jaz verjamem, če bomo tako igrali naprej, da bo tudi rezultat nazaj prišel. V ligi za obstanek je Elektra dosegla sploh prvo zmago v sezoni in s tem ohranila upanje na obstanek. Šoštančani so bili za 4 točke boljši od Hopsov. V sredo 1. aprila bo Tajfun ob 19. uri gostil Gros Basket. Zlatorog se bo ob 20. uri doma pomeril z Unionom Olimpijo. Slatinčani bodo gostovali v Novem mestu. V skupini za obstanek bodo Hopsi gostili Mariborčane, Elektra pa bo gostovala na Obali. Jutri bo sprva delno jasno, čez dan zmerno do pretežno oblačno. Večinoma suho bo, najnižje jutranje temperature bodo od 0 do 6, najviše dnevne od 14 do 19 stopinj Celzija. V sredo bo delno jasno s spremenljivo oblačnostjo, predvsem sredi dneva in popovdne bodo nastale posamezne plohe. V četrtek bo zmerno do pretežno oblačno in večinoma suho vreme. Ob koncu tokratne oddaje pa vabljeni še na ogled oddaje Vi sprašujete, župan odgovarja, ki se bo na naši televiziji začela ob 20. uri. Na naša in vaša vprašanja bo nocoj odgovarjal župan mestne občine Celje, Bojan Šrot. Lep večer.